Čau vsi, Denkotle, in dobrodošli nazaj v Minecraft. Od zadnjič sem spet malo AFK fišal in poglejte to. Bum. No, to je kar v redu številka, ne? Nice. No, da vidimo. No, to sem malo preuredil te skrinje, zato da je, kako naj rečem, kapaciteta možnega tovora ali no, naribarjenega plena, recimo, lahko večja. No, in da vidimo, tukaj sem dal, sem spravil iz teh skrinj v to vsaj začasno stransko skladišče. En par zelo dobrih knjig. No, v glavnem, da vidimo, kje smo dobili tokrat čez noč. In ta skrinja je polna, ta tudi, ta tudi. In tukaj je pet črnil. In ta skrinja ima zapolnjenih šest prostorov. No, to je zelo dobro. Tukaj imamo posamezen multišat. O, Frostwalker 2 bi znal biti zanimiv. Ta knjiga je v redu, ta tudi. Ja, in no, kot ponavadi, dokaj v redu, ne? Silk Touch, kar bom verjetno kar dal na tisti kramp. Poglejte si to knjigo. Unbreaking 3 in Mending. To je. Ta knjiga je odlična za na katerokoli stvar. Mislim, da jo bom prihranil za elitro. Ker seveda na elitro lahko daš. Lahko daš Unbreaking 3 in Mending in potem je več ali manj perfektna. Mislim, da bomo danes mogli iti malo rudariti, ker nakovalo se je razbilo. Ampak preden gremo, poglejte, kaj sem uštimal. Če damo tako palco in to, dobimo oranžno zastavo. In potem, kar lahko naredimo, je tako lum, oziroma statve, če se ne motim. In če statve. O, kaj pa to dela tukaj? Mislim, da je Enderman bil tle. No, kakorkoli že, če statve nekam postavimo. Dajmo začasno tako sem. Poglejte, lahko na njih naredimo kakršnokoli zastavo. Zdaj, če gledate moj server Gamebreakers Let's Play, in ste malo bolj pozorni, ste lahko mogoče opazili, da sem si na ščit tam naredil določeno zastavo. In to narediš tako, da daš na sredini rumeno črto in potem greš malo dol, daš ta romb, tako, in potem daš modro barvilo in narediš krog. In zdaj imamo mojo originalno zastavo, ki jo lahko postavimo kamorkoli. Ja, to sem sam dizajniral in je kombinacija enih mojih najljubših barv, seveda rumena je moja najljubša barva. Za zdaj jo bom obesil nad svojo posteljo. A ja, od zadnjič se je tudi zgodilo nekaj nenavadnega. Iz tistega rejda je zašel in splaval čez reko en evoker. In sem ga mogel ubiti, ker če ne bi tle z veksi in svojimi čekani teroriziral okolico. Česar pa seveda nočem slišati, ne? In od zadnjič sem tudi šel malo ven in udomačil en kup ovc. In vse sem pobarval oranžno. In o moj bog, kako glasna je tista čreda krav. Najd vam moram tudi oklep, ne? Kako naj poimenujem te ljudi? No, mislim, živali. Imamo osla, imamo mulo in imamo odličnega konja. No, kakorkoli že, mislim, da bo čas, da gremo rudariti. Od zadnjič sem naribaril tudi en odličen Infinity Lock. Silk Touch Kram pa si še ne morem privoščiti, ker nimam nakovala. To mi gre na živce. No, pojdimo kar v to jamo. Jaz bom zdaj tle kar skopal do levela 11. Ni potrebe po paniki, čeprav kopljem navzdol. Kopljem tako, da skopljem dve kocke, kar mi preprečuje, da bi padel. Tako, dosegel sem level 11. In zdaj naj vam nekaj pokažem. Če greš v opcije in v Music and Sounds, lahko tukaj vklopiš podnapise. In potem lahko slišiš, oziroma ti pokaže spodaj desno, kaj se kje dogaja. In tako lahko v bistvu medtem ko branchmajnaš, odkriješ jamo. Ali pa se ji izogneš. Aha. Tukaj je malo železa. To bo prej ali slej rešilo naše probleme.
Redstone. O, poglej, poglej. Dobri stari diamanti. O, no to bo čudna žila. O, torej, da vidimo, koliko jih je. Slišim tudi Endermena. Ja, kot vidite, so se tukaj diamanti generirali poševno. In to pomeni, da sem imel prav, kadar sem rekel, da morate biti zelo temeljiti, kadar kopljete okoli njih. Zato, ker nikoli ne veš, če se kakšni novi diamanti ali pa sploh kaj drugega spona diagonalno od njih, ne? Včasih lahko naletiš celo na dvojne žile, poševno, ne? No, tukaj je 1, 2, 3, 4, 5, 6, kot kaže, diamantov. Sklepam, da bo se prišlo kakšnih 14 ali kaj takega, ker imam Fortune 3. Ja, kot vidite, je iz ene rude skočilo kar nekaj diamantov, 4, in ste pa samo eden. In ste tudi, o. A bilo jih je 11, malo manj kot dvakrat več pravzaprav. Ampak ne morem se pritoževati, kaj ne. A, zgleda, da smo naleteli na jamo. Je kje tisti Enderman? Slišim tudi pajke. In imamo lapis, redstone, železo, zapuščen rudnik in Endermana. No, bom zdaj naredil en trik. In sicer skopal tako nekaj kock. Takole. In zdaj me Enderman ne bo mogel doseči. Zdaj. Prej sem. A, takole. In spustil je svoj biser. Odlično. Ja, kot ste lahko videli, mi ni mogel prav nič škoditi. O. Tako, slišim pajke in glede na to, da je to zapuščen rudnik, zna biti, da so strupeni. Veš, da so strupeni, če so manjši kot navadno in malo modre barve. A, ne. Kot kaže, je samo navaden pajek. Takole. O. O. Čau, prijatelj. Aha. Smo na levelu 9, kar je nekam nizko. A, imamo tudi zlato. Da vidimo, če se še kaj odpre. Mogoče kakšni diamantiki. Da vidimo, kam nas pelje ta voda. Kaže, da globlje v zapuščeni rudnik. Pravzaprav jo bom odstranil. Tukaj imam še več lapisa. Aha, kostko. Ha, sem mislil, da me lahko škodiš z lokom in puščicami. In imamo tudi creeperja. O ne, ubil je netopirja. Čau, stari. Takole. Joj, vedno se zgubimo v zapuščenih rudnikih. Vedno je toliko možnosti za izbrati smer. No, pojdimo sem. Aha, imamo skrinjo. In nekje v bližini je tudi... Aha, zombi. In to nekakršenkoli zombi. Ampak zombi v polnem zlatem oklepu. Ki je bil pohlepen in mi ga nič ni dal. Stiskač. No, sli... Oho! To je tudi baby zombi. Mar je nekje v bližini spawner? Ali je samo tako temno? No, da vidimo. Ja, nekaj lapisa. Bakle. Ni posebno dobra skrinja. Ampak mislim, da jo bom kar vzel. O, diamanti. Tako, osvetlimo okolico. A, vidim še eno skrinjo. Še en voziček s skrinjo. Če se pravilno izrazim. Ampak poberimo najprej tiste diamante. Ale, še en zombi.
No, da vidimo zdaj. 1, 2, 3, 4, 5 rud. In imamo 20 diamantov, kar pomeni, da smo jih dobili 9. In če hočemo, lahko gremo še malo nižje. Ej, pogled to. Ja, umrl je po enem udarcu. In tukaj je še več bakel. Name tag. Mislim, ja tega name taga ne bom niti vzel, zato ker jih imam že toliko. Bom pa vzel ta semena od lubenice. Naj raziščem še tukajšnje hodnike. In potem bom verjetno odšel iz rudnika in tudi počasi končal epizodo. Glavno je, da smo dobili en kup diamantov, ne? Rudaru bom tudi malo, kadar ne bom snemal, zato da vam prihranim čas. O, tukaj je pa spawner. Ja, kar naredi to. Uhu! Čau, Nikul. Naj hitro screenshotam te koordinate. O-o. O ne, uničil mi je ščit. No, bom kar zablokiral to. Uf, to je bilo blizu. Tako. Od zadnjič sem si prisegel, da me creeperi ne bojo več ubili. Nikoli! In tukaj še ena skrinja. Še več baklami, ravno prav. Nekaj premoga, še en name tag. In zlato, ki ga bom dajmo reči vzel. Tako da ja, zdaj bom zapustil ta rudnik, se vidimo doma. Očitno smo. No da vidimo, kam točno nas to pripelje. Za čuda je še vedno dan. Nekaj, kar ne vidiš ravno vsakič, ko prideš iz jame. Tako, zakrijemo to luknjo. No, aha, vidim vas. O ne, raid je potekel. Presneto. Sprožiti bom mogel novega. Čau, kako ste kaj, klapa? Poglejte, kaj sem prinesel. Tako, damo železo sem in sem. Naredil bom še nekaj novih peči. Takole, 31. Odpremo zdaj to. Tako. In na kovalo. In imamo. Takole. Preverimo, da ni kakšen nepričakovan, nepovabljen creeper okoli, kot kaže ne. In vedno zdaj, kaj vse lahko naredimo. Torej, tako lahko dobim Power 5 lock. In poimenoval ga bom Sokol, kao Sokoljev kokaj, ne. Na krampu lahko dobimo Efficiency 4. Eden Breaking 3, odlično. In dajmo zdaj to skombinirati s Silk Touchom. In imamo Silk Touch kramp. Poimenoval ga bom Svila Ink. Tako, zdaj imamo Silk Touch kramp, kar je odlično. O, Unbreaking 3 in Fire Aspect 2 je v redu bonus. S tem bom malo tvegal. Ja, s tem bom zelo tvegal. To bom kar razčaral, ker tako deluje grindstone, by the way. Naredimo diamantni oklep. Tako. Hlače bojo mogle počakati. In tukaj imamo advancement za diamantni oklep. No, da vidimo. Ja, dajmo na čelado Unbreaking 3. Dobili smo tudi Respiration 3, ampak tudi Fire Protection 3. Kar ni lih najboljše. Zdaj naslednji bo, kot kaže, Protection 4 na chestplate-u. In je tudi sam po sebi, kar ni lih najboljše. Pravzaprav ne školi, če imaš Blast Protection. In zdaj, ko imamo te škornje, lahko na njih damo Unbreaking 3 in Feather Falling 4. In imamo odlične škornje, sploh proti eksplozijam. Tako da poimenoval jih bom škornjače, zato ker so škornji in kornjača pomeni želva. In
No, te imajo odlično zaščito, ne? Tako kot oklep od želve. Kar pametno ime, ne? Bruh. Skombiniral bom tudi te sharpness 3 knjige. Tako da bom lahko dal to na meč in bo ratalo sharpness 5 in kot kaže imam ravno prav levelov. In zdaj nimam več nič. In mislim, da bo zadnja stvar, kaj jo bom danes naredil, to, da bom poimenoval Valterja. Predvsem Valter. A, ne, šel je takoj na skrinjo. A, presneto. Tako se mi boš zahvalil potem, ko sem ti dal ime. In tako, upam, da ste uživali, to bo to za danes. Danes smo raziskali zapuščen rudnik in najdli 20 diamantov. Dokaz je tukaj, v moji obleki. To moram še poimenovati. Tako kot sem poimenoval škornjače in opustošinatorja in Svilo Incorporated. In pa seveda Valterja, ja. Ja, oprosti kuži, ti boš mogel naslednjič in vi tudi. Tako da ja, mislim, da bo to vse za danes. Lajkajte, subscribeajte se, notification squad in vse to. Ampak jaz sem Denko in poslavljam se za danes. Adios.